Pozdravljeni. Po uradni potrditvi, da Valtteri Bottas zapušča tovarniško ekipo Mercedes, ni minilo niti 24 ur, ko smo uradno izvedeli, da ga bo nadomestil George Russell. Danes se bomo pogovarjali o njem. Na samem začetku bi rad poudaril, da sam nisem preveč navdušen nad to menjavo. Ne zaradi tega, ker bi imel osebno kaj proti Georgeu Russellu, ampak zaradi sprememb v pravilniku, katere bodo stopile v veljavo na začetku naslednje sezone. Kar naenkrat bo v tovarniški ekipi Mercedes kar ogromno novih sprejemljivk. Inženirji, ki bodo sodelovali z Georgeom Russellom, se bodo morali posvečati njemu, novincu, da se pripravi na delo znotraj tovarniške ekipe Mercedes. Po drugi strani bodo imeli pred seboj novo generacijo šasije, za katero ne bodo prepričani, kako in če deluje. Kolikor bi imeli nekako znano vozniško postavo, bi bilo dela na pol manj. V tem primeru bodo težave najprej razumeti, kdo ima težavo, George Russell ali sama šasija, mogoče celo oba. Ampak to velja v vseh ekipah, ne samo pri Mercedesu, kolikor pride v takem trenutku do take menjave. Tudi razvojno zna biti to kritično, kajti glavni inženirji bodo imeli samo en vir podatkov, ki bo, recimo temu, zanesljiv, in to bo Lewis Hamilton. A dobivam občutek, da mnogi navdušenci pozdravljajo to menjavo samo in izključno iz razloga, da bo imel Lewis Hamilton močno notranjo konkurenco. A notranja konkurenca v ekipi, v katerikoli ekipi, je vse prej kot dobrodošla. Danes smo videli, so trendi taki, da prvič tisti, ki želi postati svetovni prvak, si lahko privošči en odstop na sezono, in drugič, boriti se mora s svojim nasprotnikom in ne svojim moštvenim kolegom. O vlogi drugega voznika smo povedali tudi na tem kanalu ogromno, in pomembna vloga, katero pa marsikdo tudi v Formuli 1 pravzaprav ne dobro razume. Sedaj se bomo vrnili k tej menjavi, ki je pustila odprtih kar nekaj vprašanj. Osebno se mi je najprej zdelo izjemno zanimivo vprašanje, ali je Mercedes izbral Georgea Russella za naslednika Valtterija Bottasa, ali se je najprej Valtteri Bottas odločil zapustiti tovarniško ekipo Mercedesa. Med prvim in drugim uradnim sporočilom je minilo, kot sem povedal, tam okrog 24 ur, in v vmesnem času smo lahko brali izjavo Tota Wolffa, kako bi si Valtteri zaslužil še eno sezono v tovarniški ekipi Mercedesa. Zakaj je potreben sploh trud za prebroditi 24 ur? Morda se res Toto Wolff lahko tudi malce dela lepega v medijih, ampak za ubogih, pičlih 24 ur se meni osebno zdi nepotrebno. Strinjam se z dejstvom, za dogovor sta potrebna dva. In verjetno pri Mercedesu tudi Valtteriju Bottasu niso znali ponuditi tisto, kar si je sam želel. A resno sem dobil občutek, da je Bottas tisti, ki je zapustil Mercedes, in Russell je bil edina opcija, ki je Totu Wolffu praktično ostala. Sedaj se bomo začeli spraševati, je George Russell tisti pravi za vlogo, ki jo bo imel vsaj v naslednji sezoni v tovarniški ekipi Mercedes. In vem, mnogi izmed vas boste začeli s tisto zgodbo, kako je George Russell hiter, kako se je dokazal v šakirju, kako je dosegel v dogodku
okrog velike nagrade Belgije fantastično drugo mesto. Ampak George Russell ima kar nekaj hib, na katerih pa mediji pravzaprav ne opozarjajo. In tu se vidi tista subtilna vloga raznih piscev Formule 1, da znajo poudariti določene napake, druge pa skriti. Spomnimo se začetka kariere Maxa Verstappena. O njem so nekateri avtorji govorili le, oprostite, vse najslabše, čeprav je zmagal prvo dirko v Red Bullu, ko je dobil priložnost biti član te ekipe. Ampak zaradi gnjevitosti, nedozorelosti in agresivnosti je delal človeške napake. George Russell, da ne bo pomot, zapravil je kar nekaj lepih priložnosti pred veliko nagrado Madžarske v letošnji sezoni. Glejmo si samo tiste najbolj očitne. Mnogi izmed vas se spomnite velike nagrade Emilia Romagna v Imoli v sezoni 2020, ko je George Russell izpustil enkratno priložnost in se zaletel, ko je vozil za varnostnim avtomobilom. O tej epizodi obstajajo posnetki in tudi sam sem jo omenil kar nekajkrat. Tudi v letošnji veliki nagradi Emilia Romagna je trčil, ko je imel, mislim, da kar enkratno izhodišče za točke. In to prav z tovarniškim Mercedesom Valtterija Bottasa. In sam sicer razumem, da nekdo ima pred seboj tovarniškega Mercedesa, vidi tista odprta vrata in hoče izkoristiti recimo temu življenjsko priložnost. Ampak po drugi strani tako zapraviti možnost za ekipo Williams, da bi dosegli točke, je pa malce huda. Ampak mnogi izmed vas boste rekli, zgodi se. A dvomim, da se nekomu lahko zgodi tisto, kar je napravil George Russell na veliki nagradi Madžarske, ko je bil prisiljen spustiti predse kar nekaj voznikov zaradi lastne vozniške napake. In zgodila se je pri tisti nenapovedani, vsaj za nas gledalce, menjavi pneumatik. Kot vam je dobro znano, ima Williams zadnje garaže na pit laneu. In ko je George Russell zapeljal na menjavo, so se drugi že postavili pred vhod. George Russell se je dobesedno vsilil v tisto kolono. Nekaj podobnega manevru Georgea Russella lahko vidimo tudi mi v vsakdanjem življenju. Ko se nahajamo na avtocesti in pride do zožanja pasa, se lahko pojavi nekdo, ki kljub temu, da dobro ve, da je za njim kolona, gre po pasu, ki se bo zaprl naprej in se na koncu vsili not, ter tako v njegovi glavi pridobi neizmerno prednost, minute niti ne, ampak v Formuli 1 je George Russell pridobil kar nekaj pomembnih mest. In tisto tako imenovano trajno prednost, kar so zapazili pri Williamsu, in tudi Michael Masi je videl manever Russella, ki je v nasprotju s športnim pravilnikom. Zato so mu v navednicah svetovali, da tista mesta vrne, drugače bi bil kaznovan. Tudi zaradi tega manevra je bil George Russell za Nikolajem Latifijem na veliki nagradi Madžarske. In dogajanje vezano na veliko nagrado Belgije bi tu prosim izpustil, kajti tisto ni bilo dirka. Tisto je bil splet okoliščin, ki je v statistiko Georgea Russella pisal drugo mesto. George Russell je tam dosegel enkratno izhodišče, dobre kvalifikacije, da bi pa po kroženju za varnostnim avtomobilom
nekoga razglasili tako za fenomena, mislim, da je pretirano. A glavno vprašanje okrog prihodnosti Georgea Russella v tovarniški ekipi Mercedes sproža v mojih mislih tista velika nagrada Shakirija v sezoni 2020, kjer zopet mnogi navdušenci hvalijo njegovo hitrost in vemo tisto izjavo, malo mu je zmanjkalo, da ne bi zmagal. Ampak v tistem trenutku je pokazal, da on pri tovarniški ekipi Mercedes vsaj za tisto dirko ni bil pripravljen biti drugi voznik. Pustimo primeru, kaj se je dogajalo v boksih. Ampak Russell v tistem trenutku se je pokazal za karakter prvega voznika. Nekaj, kar je opazno tudi pri Williamsu. Čeprav v prvi sezoni, ko je bil njegov moštveni kolega Robert Kubica, ga je redno premagoval na kvalifikacijah, se nikoli ni podredil starejšemu in tudi bolj izkušenemu Poljaku. Robert ga je postavil na svoje mesto takrat, ko je imel eno in edino možnost ter osvojil točko. Ampak na to v naslednji sezoni je prišel Nicolas Latifi, kateri je drugačen karakter, kateri ve, da pri Williamsu je George Russell prva zvezda in kateri je letos v sezoni 2021 pokazal kar dosti, približno toliko kot sam Russell. Russell je enkraten na kvalifikacijah, ampak videli smo, da na sami dirki ima še kar precej ostrih robov, katere je treba zgladiti. Ampak po drugi strani tovarniška ekipa Mercedes rabi drugega voznika, vsaj v borbi za naslov svetovnega prvaka. Sedaj v tej vozniški zasedbi imamo dve možnosti. Ali bo drugi voznik George Russell ali bo drugi voznik Lewis Hamilton. In vsak izmed nas se lahko odloči, katera varianta je bolja. Videli smo pri Red Bullu, ko sta bila prisotna tako Max Verstappen kot Daniel Ricciardo, da z dvema potencialnima prvima voznikoma enostavno ne gre. Tudi v skuderiji Ferrari smo imeli v sezonah 2019 in 2020 podoben primer. Namreč Charles Leclerc in Sebastian Vettel sta bila prepričana, da sta ona tisti prvi voznik, čeprav je jasno, da ekipa z dvema prvima voznikoma ali ne ve, kaj počne, ali očitno laže. Medsebojni trg, kot smo ga videli naprimer v tovarniški ekipi Mercedes na začetku velike nagrade Španije v sezoni 2016, je najslabše, kar se lahko dogodi. Zgodovina nam kaže, da se je to dogajalo. Znano je, kaj je bilo pri McLarenu v času Alaina Prosta ter Ayrtona Senne. V obdobju, ko je bil McLaren daleč pred vsemi ostalimi, podobno kot Mercedes v turbohibridni dobi. Ampak v sezoni 2022 bomo imeli nov tehnični pravilnik, kar sem že omenil, kjer ni rečeno, da bo imel Mercedes tako prednost, kot smo jo bili navajeni do lani. Večja verjetnost je, da bodo stvari bolj izenačene ali pa da bo vzel pobudo nekdo drug. Bodo pri Mercedesu uspešni in bodo prepričali Russella, kakšna je njegova vloga. Bo Lewis Hamilton tisti, ki bo razumel, da borba z moštvenim kolegom ni prava, ali bomo gledali podobne zadeve, kot smo jih videli v preteklosti, sam iskreno ne vem. Prepričan pa sem, da po tej objavi, da bo George Russell prišel v tovarniško ekipo Mercedesa, bomo slišali po raznih virih ogromno entuziazma, hvalospevov in seveda čestitk. Na tiste temne strani bo pa marsikdo pozabil. Čeprav menim, kot sem poudaril v tem prispevku, da jih je potrebno tudi poudariti, tako da mi navdušenci razmišljamo tudi v tisti smeri.
Seveda, sam osebno nimam nič ne proti Valteriju Bottasu, Lewisu Hamiltonu ali Georgeu Russellu. Ampak verjamem, da tisti konvencionalni pogledi na razne zadeve samo poneumljajo v vseh pogledih. Zato se potrudim tu dati tudi malce drugačen zorni kot. A za danes bo to vse. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.